se tudi ti in igravaš tako dobro kot mi. Ja, včasih so nas starši podili notri. Danes je marsikaterega otroka treba prositi, da se odpravi ven in iz rok spusti telefone in tablice, ki so med zadnjimi počitnicami omrežile tudi 8-letnega sina Milenka Ačimoviča. Dobesedno sem vedel cel dan, da igrajo tistih računalnikih, na igrcah. Bilo je zelo slabo vreme in sem vprašal tudi ženo, daj nekam, da gre, da začne športa, da nekaj naredi iz sebe. Mladi nogometaš med počitnicami ni imel treninga, organiziranih športnih dejavnosti pa ni bilo. In tako je padla odločitev o poletnem kempu, kjer se bodo bodoči asi učili, kako zadeti kot Milo. Tu je sedaj Ačimović, strel proti praznim vratom in gol! Bomo se zabavali, čim več bomo igrali, veliko treningov bo, ko mi čakamo. V Kranjski Gori se sicer ne bo vse vrtelo okrog žoge. Pogovarjali se bomo o zdravi prehrani, kako postati nogometaš, kaj je važno za nogometaš. Ene stvari, ki jih jaz mislim, dosti otrok ne pove. Jutra bodo zgodnja, ampak zaradi slavnih obiskov verjetno ne bo težko ostati. Mogoče lahko zdaj kar že povem, kakor sem za Zajco Mihatom sem mi je potrdil, Andraž Šporar mi je potrdil, tako tudi italijanski zvezdnik Dejan Stanković. Žal pa marsikomu takšna zabavna druženja preprečijo finance. Zavedam se tega osebno, ker sem bil na takem položaju kot jaz, ko sem bil majhen, se tudi nekaj dosti kar težkih okoličinah izrastil in v tistem času si moja mama ni tega mogla poročati. Zato bo naš nogometaš skupaj s sponzori poskušal pomagati tistim, mimo katerih se gre vse pogosteje. Da bo v času počitnic čim več otrok lahko začelo pisati svojo nogometno pravljico. Se vidimo v Kranjski Gori! In punce ste tudi dobrodošle!